Kako je potekal čas, v katerem ste diplomantki in diplomantje prišli do današnjega dneva, do podelitve diplom, pa nam bo povedal diplomant Andrej Dolničar. Spoštovana diplomantka in diplomanti, spoštovane učiteljice, učitelji in mentori, spoštovani starši, prijatelji, spoštovani gostje. V čast in posebno zadovoljstvo mi je, da lahko v današnji svečani priložnosti spregovorim nekaj besed v imenu diplomantov ICES. Simbolično pomeni podelitev diplom, da se je končalo pomembno obdobje v našem življenju, ki smo ga posvetili študiju in izobraževanju. V tem obdobju se spletajo številna prijateljstva, ki ostanejo zavedno. Ostali nam bodo tudi spomeni na prva srečanja s kolegi, učitelji, mentori, še posebej pa spomeni na prve študijske uspehe. Tolstoj je dejal, bitko dobi tisti, ki se je trdno odločil, da jo dobi. Marsikdo med nami je tako razmišljal jeseni leta 2007 ob začetku študija na ICES. Že v prvih tednih smo izoblikovali skupino, ki se je zakrizano lotila študijskega gradiva. V naslednjih tednih in mesecih, ki so kot blisk prerasli v leta, smo na Heidrichovi, Vegovi in Kotnikovi ob novih profesorjih spoznavali nove zanimive teme in se znojili na izpitih. Po dveh letih smo bili že zelo blizu cilja, ki predstavlja vrhunec študijskega procesa priprava diplome. To, marsikdaj tudi stresno obdobje, je bilo v znamenju zaključnega dogodka zagovora diplomske naloge. Trenutek, ko smo stopili v predavalnico B, pognali pripravljeno predstavitev na računalniku in nagovorili občinstvo, se vsakomu od diplomantov globoko vtisnil spomin, še posebej pa tisti dolgih 10 ali 15 minut, ko smo čakali na odločitev komisije. Minute so se dovlekle kot večnost, preden si bil poklican nazaj v predavalnico in izvedel končno ceno. V tem obdobju se lahko izrazim zelo pozitivno. Spoznali smo vrsto zanimivih predavateljev, bili navdušeni o zanimivih študijskih temah in se pogosto družili tudi po končanih predavanjih, ko smo izmenjevali tudi številne življenjske in osebne izkušnje. Veliko pomoč sta nam bili dekleti študentskega referata Nataša in Monika. Ob njuni hitri in požrtvovalni pomoči smo vsa vprašanja reševali sproti in nemudoma. Zato obema prisrčna hvala. Na tem mestu se želimo svojim in v imenu kolegov zahvaliti tudi mentorjem, ki so nam pomagali pri pripravi diplomskih nalog. Verjetno ga ni med nami, ki v procesu priprave ne bi potreboval pomoči in spodbude. Njihov trud, ko so nas pred zagovorom spodbujali in bodrili, med zagovorom pa po potrebi tudi nekoliko usmerjali, nam je bil zelo dragocen. Zato, spoštovani mentori, hvala vam. Učenja sicer še zdaleč ni konec. Tudi vseh vrst izpitov ne, pri katerih nas bo izpraševala življenje. A sedaj lahko svoje znanje tudi posedujemo drugim. In bodimo pri tem velikodušni. Ne pozabimo, komu mora služiti naše znanje in naše delo. Ko se v tem trenutku morda še borimo za svoj kos kruha in svoj prostor pod soncem, pazimo, da naše delo ne postane zgolj orodje za dosego položaja ali pridobivanje denarja. Znanja si ne moremo kupiti. Je pa res, da znanje ni zastonj in ni brez cene. Znanje je investicija, ki se širi in večkratno poplača. Za uspešno delo v praksi sta za vsakega strokovnjaka potrebna nenehno učenje in sledenje novosti. V času izjemno hitrega tehnološkega napredka in razvoja vsako znanje zastari v nekaj letih. Nikoli pa ne zastari predanost naprednim ciljem, požrtvovalnost in dosledno sledenje človekoljubnim idealom v dobro celotne družbe. Čas je, da sklenem. Kot je dejal že Mark Twain, dober govor ima dober začetek in dober konec. Oba pa naj bosta čim bolj tesno drug ob drugem. In precej sem se razgovoril. Dovolite mi, da se ob zaključku še enkrat zahvalim vsem sodelavcem ICES, vsem diplomantom pa čestitam za uspešen zaključek študija, željo, da bi bilo naše delo čim bolj uspešno. Hvala. Hvala lepa.